Svetniki so imeli pri tej točki kar nekaj pripomb. Nikakor pa se ne moram strinjati oziroma biti zadovoljna znižanje transfernih prihodkov in to za 2,3 milijona skupaj, ki bo pa skoro 3 milijone. Matejo Kovačič je zmotilo, da sprejemajo rebalans ob upadu naložb. To smo že opozarjali ob sprejemu proračuna, da so investicije prenapihjene, da občinski NRP in državni NRP nista usklajena. To se sedaj zelo jasno vidi. Država še ni zagotovila vseh pogojev za pripravo razpisov, zato za zdaj ni okvirjev za črpanje nepovratnih sredstev državnega proračuna in proračuna EU, odgovarja župan Gregor Macedoni. Kljub temu bo občina na nekaterih področjih začela naložbe, zato je morala prilagoditi finančni načrt. Torej nekatere investicije, ki so bile planirane kot dvoletne, sedaj premikamo v celoti v 2016 in določene, ki bi jih mogli leto že začeti, premikamo v 2017. Kje so torej spremembe? Torej mi premikamo v hitrejšo izvedbo Straško cesto in Smrečnikovo cesto, hkrati zamikamo tudi zaradi pravno-formalnih ovir izvedbo na Šmihelski cesti. Še vedno ostaja, da želimo v tem letu in tudi trenutno v podpisovanju sofinancerska pogodba začeti za investicijo v Velikih Brusnicah. Predvidena sta tudi nakupa zemljišč v gospodarskih conah, ki bo omogočil urejanje ustrezne infrastrukture in nepremičnin v mestnem jedru, s čimer bodo v sodelovanju z Republiškim stanovanjskim skladom zagotovili ponudbo stanovanj za mlade. Del rebalansa pa je vezan na krajevne skupnosti. Občina je v proračunih za 2016 in 2017 zagotovila sredstva za 50% sofinanciranje njihovih programov. Na prvi poziv je prispelo 29 projektov iz 16 krajevnih skupnosti. Glede na to, da je bilo v proračunu zagotovljenih 200 tisoč evrov, je občina z rebalansom zagotovila dodatnih 50 tisočakov, tako da bodo lahko naložbe izvedene še letos.